imam samo taktiko, da se vsi odpeljajo pa razvijajo, jaz pa rem samo elegantno mimo njih. Proga vrhunska, sam na polno pa je to to, ne? Proga zjutraj je bila ledena, smo se malo bali. Druge so tekmovalce razmetavala, ko res. Tada pol se bo proga omehčala, sicer je bila malo lažje za voditi, ampak te luknje so nam delale kar velike, velike težave. Linije se ne moreš zbirati, ker je vsakič te drugače odnese, pred tabo kdo pade in ga nabašeš. Tada v bistvu, kot znanje, kot v bistvu v tem radiš samo še malo sreče. Ostati na pležu oziroma poko po domače in nadaljevati čim prej dol, ne. Leto sem boljši, predlansko leto sem osvojil tretje mesto, danes drugo, naslednjič upam drugo leto, prvo seveda. Danes so moji prijatelji in vsi, ko bo znajo, izvajali pritisk nad mano, da mora biti vsaj tretje oziroma da bo isto kot predlani. Tako da to mi je danes uspelo, ne? Hvala Bogu.